danes v novicah med drugim. V Novem mestu za zeleno in krožno javno naročanje. V Šentrupertu obnavljajo deželo kozovcev. Pri gradu Reichenburg urejajo dodatna parkirišča. Lepo pozdravljeni. V novomeški občini si želijo biti vodilna lokalna skupnost na področju krožnega gospodarstva. Pomemben korak k temu so naredili s podpisom pogodbe prvega skupnega zelenega in krožnega javnega naročila, v katerem se pri skupnem nakupu papirnatega higienskega papirja združujejo mestna občina ter vsi njeni javni zavodi in javno podjetje Komunala. Pogodba zajema nakup higienskega papirja, ki je izdelan iz lokalno zbrane kartonske embalaže za mleko in sokove. Torej, poleg samega WC papirja, prtičkov in higienskih brisačk bojo predelane tudi vsi podajalniki iz seveda reciklirane plastike in neka ocena je, da bomo na leto s tem ohranili več kot 5000 kvadratnih metrov gozda. Dveletno pogodbo v skupni vrednosti dobrih 219 tisoč evrov so podpisali s podjetjem Valtex, ki je bilo v postopku izbrano kot najcenejše, izpolnjevalo pa je tudi kriterij Zero Waste. V podjetju Valtex se že veliko let trudimo, podjetje obstaja skoraj 30 let, da uporabnike izobražujemo in omogočamo bolj odgovorno uporabo izdelkov, ki jih uporabljamo vsak dan doma in v prostorih, ko nismo doma. Gre za higienski papir, čistila in podobne zadeve. K skupnemu zelenemu in krožnemu javnemu naročilu je mestna občina povabila vse javne zavode, katerih ustanoviteljica je. Zavod Novo mesto upravlja veliko število kvadratnih metrov površino, kot 200 tisoč jih je, in zaradi te količine nam je še posebej pomembno, da vsak dan razmišljamo trajnostno in zeleno in ekološko. In z tega vidika smo z veseljem pristopili k temu skupnemu projektu, ker tudi sami na enak način razmišljamo. Se pravi, da prispevamo tudi k ohranjanju okolja. Bilo je povedano, koliko dreves zaradi tega bo manj porušenih. Druga stvar pa seveda, ker je to skupni projekt, je tudi cena, bom rekel, tudi nekoliko ugodnejša, kar je seveda tudi zelo pomemben dejavnik. Mi smo šola, imamo 650 učencev in teh zadev gre zelo veliko. S podpisom pogodbe prvega velikega javnega naročila so sicer nadgradili pilotni projekt novomeške komunale in osnovnih šol, imenovan Kemso, v okviru katerega so v 5 letih namensko predelali 130 ton odpadne kartonske embalaže. Zdaj pa v Šentrupert. Tamkajšnja občina je letos uspešna v pridobivanju sredstev na javnih razpisih. Zadnjo uspešno prijavo, in sicer za sofinanciranje naložb v zunanje kulturne prireditvene prostore Ministrstva za kulturo, so in bodo izkoristili za olepšanje dežele kozovcev in njene okolice. Projekt je že v polnem teku, marsikaj so že postorili. Nekaj se že vidi, ograje, sledijo še, tudi preplastitev je že narejena tle pred vhodom. Zdaj bo tukaj pri glavnem vhodu avtomat za vstopnice. Stojala za kolesa že stojijo, nove klopi in pa koši za smeti so v muzeju, pa tudi na novo smo popeskali 1 kilometer poti, ki so v deželi kozovcev. Načrtujejo pa tudi postavitev avtomata za prodajo kmečkih domačih izdelkov. V sklopu projekta je tudi nakup novega premičnega odra. Na čist zadnjem razpisu smo dobili 80% ureditve te okolice dežele kozovcev, tako da od 70 tisoč evrov, kolikor je vredna celotna investicija, bomo več kot okoli 50 tisoč evrov dobili na Ministrstvo za kulturo. Na razpisu tega ministrstva so pridobili tudi sredstva za obnovo Barbove graščine. To so najbolj osnovne sanacije za odvonjavanje vode, ki zdaj nekje zateka v klet, pa streho, pa okna bomo zamenjali, pa 2 WC-ja bomo obnovili. Tudi zdaj se elektrika ureja, tako da bojo te prostori že lahko razsvetljeni korektno. Naslednji projekt pa je obnova kulturnega doma, za katero so že pridobili gradbeno dovoljenje. Ena najbolj prepoznavnih točk v občini Krško pa je grad Reichenburg, ki so ga pred 10 leti začeli temeljito obnavljati. Da bi rešili pomankanje parkirnih mest ob večjih dogodkih, je občina odkupila star miličniški dom s pripadajočim zemljiščem, kjer je bil nekoč grajski vrt.
da je občina odkupila prostore preteklo kar nekaj časa. Že po nakupu tega objekta prišlo pač do zahteve Zavoda spomeniško varstvo, da obnovimo tam parkovno zasaditev, takšna, ko je bila v času trapistov, skratka, da ta prostor ne bo ravno namenjen za veliko parkirišč, ampak za neko sobivanje. Področje je namreč spomeniško zaščiteno, zato mora občina pri obnovi upoštevati usmeritve Zavoda za spomeniško varstvo. Pred temi prostorskimi spremembami, ki jih je načrtovala občina, je Zavod za varstvo kulturne dediščine izdelal strokovne zasnove, kjer je konkretno opredelil nekako to vizijo razvoja prostora, ki pa izhaja iz ohranjanja teh prvin, ki so prepoznane kot vrednota. Se pa na zavodu zavedajo, da je treba upoštevati tudi sodoben način življenja. Mi smo podali konkretne usmeritve v smislu coningov ali pa predlogov, ki pa jih je potrebno tudi nekako širše preučiti skozi druge stroke. Nove ureditve in pa parkirnih mest se veselijo tudi Brestaničani, vendar... Seveda bo to res pridobitev velika, ampak potrebno je pa povedati, da Lovska cesta, ki vodi iz Šolske ulice proti Lovski cesti, namenjena prevozu obiskovalcem z avtobusi, pa je v zelo slabem stanju, tako da skoraj ne omogoča, da bi avtobus pripeljal gor. Dela so ocenjena na okoli 250 tisoč evrov. Danes obeležujemo Svetovni dan srca, ki letos poteka pod geslom Povezujmo se s srcem. Bolezni srca in ožilja terjajo na leto 18,6 milijona življenj ljudi po vsem svetu. Za preprečitev večjih zdravstvenih težav sta nujna zgodnje odkrivanje srčno-žilnih bolezni in pravočasno ukrepanje, so med drugim ob letošnjem dnevu izpostavili na spletni novinarski konferenci Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije. Med srčno-žilne bolezni sodijo možganska kap, srčni infarkt, srčno popuščanje, angina pectoris in arterijska hipertenzija. Kot ugotavljajo v društvu, se je umrljivost zaradi teh bolezni v zadnjih letih zmanjšala za skoraj polovico. Tako je bilo v letu 2019, za to leto so zadnji objavljeni podatki, pravzaprav med moškimi 31% smrti, žal pa pri ženskah kar 45%. To kaže, da pri moških so bili bolj učinkoviti pri vplivanju na te zadeve. So pa še vedno vodilne bolezni srca in ožilja pri zbolevnosti in slabši kakovosti življenja. V letu 2019 je bilo v Sloveniji kar četrtina vseh receptov izdanih za zdravljenje teh bolezni. Cela vrsta dejavnikov tveganja je povezana z nezdravim življenjskim slogom, ki vodi v debelost. Debelost je pa skoraj vzrok tako po eni strani za sladkorno bolezen tipa 2, tudi na povišen krvni tlak, da ne govorimo o motnjah v presnovi maščob. Žalosti, da se število ljudi s povišeno telesno težo povečuje v zadnjih dveh letih zlasti med mladimi, dodaja. Zato v društvu spodbujajo zdravo prehrano ter redno in uravnoteženo telesno dejavnost. Nadaljujemo v Črnomlju. Tamkajšnji ZIK je tudi letos pripravil dneve svetovanja za znanje, v okviru katerih so povabili na brezplačne delavnice za brezposelne, zaposlene, upokojence, udeležence izobraževanja odraslih in učitelje. Na medgeneracijskem vrtu je Center za krepitev zdravja Bela krajina pripravil delavnico Okušaj z vsemi čutili in testiranje zmogljivosti za starejše. ZIK pa je stojnicami predstavil program vseživljenjskega učenja in socialne aktivacije. Takšni dogodki prispevajo k temu, da se ljudi čim bolj informira, da je svetovanje dostopno, da je brezplačno. Imamo čez leto tudi mobilne svetovalne točke po manjših krajih, ker želimo spodbuditi ljudi, motivirati, da se vključujejo v vseživljenjsko učenje. Možnosti je veliko, velikokrat pa je problem, da ljudje niso zadosti informirani o dogajanju v okolju. Na Andragoškem centru Slovenije spodbujajo izobraževanje in učenje odraslih.
ne samo formalnega, seveda, ampak razno raznega priložnostnega, digitalne kompetence na področju raznih komunikacijskih veščin, razno razne možnosti, ki so v današnjem svetu in današnjem življenju zelo pomembne in nujne. In tako odrasli dobijo informacije, ker morda ne gledajo časopisov, ne gledajo interneta, ne hodijo v izobraževalne organizacije, pa dobijo informacijo. Ki jih pritegne k izobraževanju? To je zelo v redu, sploh v teh časih, ko je bila korona, da človek nekam hodi, če je brezposelen in naučiš se vsega, dopolnjuješ novo svoje znanje. In obnoviš že obstoječe, ob tem pa spoznaš še nove prijatelje, ter se imaš lepo, dodaja Lukovnjakova, ki se bo kmalu udeležila novega računalniškega tečaja. Za konec pa še v Dolenjske Toplice, kjer so v sklopu Evropskega tedna športa poskrbeli za pestro športno dogajanje. Na igrišču pri osnovni šoli so se predstavila športna društva iz občine in obiskovalci so imeli kaj videti in preizkusiti. Člani kluba za prosto letenje Kanja so prikazali letenje z jadralnimi padali. Na splošno je zanimanje v Sloveniji v porastu. Insight je bil v zatonu, zato ker so za tekmovanja potrebne novi pogoji. In vsi se pač tu ne morajo špogati, ker tu kar malo košta. Obiskovalci so se lahko preizkusili tudi v lokostrelstvu. Danes postavljamo osnove lokostrelstva. Tukaj imamo dve tarči, ena tarča se imenuje 3D, druga je normalna tarča za tarčno lokostrelstvo. Evropski teden športa so obeležili tudi v športnem društvu Podhosta. Pozorno so pritegnili z nogometno šolo za najmlajše. Seveda ni šlo niti brez atletike. Danes smo se odločili, da našim občanom in njihovim otrokom predstavimo, kako razvijati skočnost, hitrost, moč in vzdržljivost. Tudi hokejisti so prikazali trening mlajših in postavili poligon za rolanje. Ukvarjamo se z inline hokejom, mladino, probamo navdušiti za ta najhitrejši ekipni šport na svetu. Dan odprtih vrat topliškega športa in šport na sploh tudi sofinanciranjem programov društev iz proračuna podpira tudi občina. Trudimo se, da skrbimo za urejenost trim steze, tek za zdravje. Oziramo se za priložnosti, ki se na nek način kažejo za urejanje kolesarskih stez. Zelo dejavna društva, dodaja, pa so vsekakor gonilo razvoja športa, h kateremu skušajo pritegniti tudi čim več mladih. Danes obeležujemo svetovni dan srca. Srce je več kot le organ, ki poganja kri po žilah. Kot je rekel Mali princ, kdor hoče videti, mora gledati srcem. Bistvo je v čem nevidno. Preživite lep večer in lahko noč.